Naslov današnje tiskovne konference naj uvodoma že kar spremenim, da zgolj 1% krčenje BDP v naslednjem letu po naših ocenah ni več možno. Bom razložila, zakaj od včeraj do danes takšna sprememba. Dejstvo je, da ocene, ki jih oblikujemo, jih vedno oblikujemo na osnovi anketiranja naših članov, ki smo ga ponovili tudi tokrat. Tukaj je v zbranih indikatorjih pokazano, da preko 265 podjetij, ki so se odzvala na našo anketo od 500 vabljenih, da je bistveno bolj pesimistično v letu 2013 glede na leto 2012 na praktično vseh segmentih, prihodkih prodaje na domačem trgu, nekaj manj v prihodkih prodaje na tujem trgu, skeptični in zelo pesimistični pa so pri zaposlovanju, investicijah in pa seveda na področju pritiskov na znižanje prodajnih cen in na povišanje nabavnih cen, kar znižuje ustvarjeno dodano vrednost. V letu 2014, glede na leto 2013, je nekaj več optimizma, zlasti na področju izvoza, ustvarjenega na tujih trgih, na področju zaposlenosti, investicij in seveda tudi poslovnega zaupanja, pa se žal optimizem zelo, zelo počasi vrača. Le v nekaj podjetij še vedno prevlada pesimizem. Na podlagi teh ključnih indikatorjev poslovne klime smo potrdili oceno negativnih gospodarskih gibanj za leto 2013 v višini minus 2,6% krčenja BDP, vendar smo v strukturi zmanjšali optimizem, mero optimizma na področju izvoza iz 2,6 v pomladanski napovedi ga znižujemo na 2%. Uvoz se zmanjšuje, se trend povečevanja zmanjšuje in neto učinek na BDP je 1,2%. Za leto 2013 ohranjamo oceno o stopnji zaposlenosti, o realnemu znižanju plač, medtem ko za leto 2014 nekoliko optimistične ocenjujemo rast izvoza, in tudi rast uvoza, glede na to, da ocenjujemo, da se bo v primerjavi z letom 2013 vendarle naredil nek bolj pozitiven premik pri zasebni potrošnji, ponavljam, glede na leto 2013, da trend tako pospešenega krčenja na segmentu zasebne in državne potrošnje v letu 2013 ne bo tako visok oziroma tako globok. Bistveno za oceno v letu 2014 je seveda tudi še vedno nadaljne krčenje stopnje zaposlenosti. Ocenjujemo, da se bo skrčila še za nadaljnih 0,8% in da bo še vedno realno zmanjšanje plače na zaposlenega zaradi vrste razlogov na trgu in seveda vezano tudi na spremembo zakonodaje. Ključni dejavniki, torej, ki so nas vodili pri teh ocenah, so vezani na aktualna gibanja v izvozu. Industrijski izvoz v letu 2013 je pod ravnjo leta 2012 in izvoz na področju sektora energije, rudarskih tehnologij je tisti, ki daje pozitivne trende v izvozu tudi za leto 2014. Bistveno pri izvozu je poudariti, da stopnja rasti izvoza ni sorazmerna z rastjo, ki vlada na naših izvoznih trgih. Smotrno je postavljati vprašanje, ali je razlog za to zgolj stroškovna konkurenčnost, ali gre tudi za inovacijsko konkurenčnost, kajti zavedati se je treba, da v zaostrenih pogojih, ki vladajo na naših izvoznih trgih,
so vse močnejši konkurenti našim proizvajalcem končnih umestnih proizvodov, proizvajalci iz Poljske, Turčije in drugih bližnjih in daljnih držav. Bistveno za slabšo rast izvoza je vprašanje financiranja, ki ga izpostavljajo izvozniki in seveda tudi tisti, ki jih bomo obravnavali v naslednjih poglavjih, se pravi sektor gradbeništva, inženiringov, ki so na krčenem trgu investicij. Garancije, ki jih sprejemajo tuji kupci, so vse bolj pod pritiskom oziroma tuji kupci niso več pripravljeni sprejemati garancij naših državnih bank in tisto, kar izvozniki, ki so sposobni, ki imajo dobre posle, izpostavljajo kot poseben problem, da za avanse, ki jih dobijo od tujih kupcev, naše banke zahtevajo 100% depozit za to, da do garancije sploh lahko pridajo. Takšen instrument zavarovanja je absolutno nesprejemljiv in povzroča zgolj samo stroške. Uvoz, ki se krči, glede na zmanjšano kupno moč prebivalstva in države, odraža tudi krčenje tistega dela industrije, ki je neto uvoznik. Kako se giblje proizvodna in prodaja našega največjega izvoznika Revoza, je bistveno za to, kako se bo gibal naš družbeni brutoprodukt. In vsi ukrepi, ki jih sprejema naša država, močno vplivajo na take in druge proizvajalce, ki so v tuji lasti. Trg investicij se navidezno v nekaj indikatorjih kvartalnih krepi na račun energetske obnove javnih stavb, pa vendarle krčenje gradbeništva inženiringov ocenjujemo v letu 2013 in 2014 še vedno visoko negativno, za leto 2013 na 5%, ker je vrsta dejavnikov, ki v tem sektorju delujejo negativno, plačilna nedisciplina, insolvenčni postopki, javno naročanje, neučinkovito črpanje evropskih sredstev. Občine država nimajo lastnih sredstev, da sfinancirajo projekte v teku. Kakšne učinke bo imel na ta sektor rebalans, ki močno posega v nove investicije in hkrati z premalo denarja podaljšuje plačilne roke, skratka ovira izvajanje projektov, za katere država računa, da se bodo na koncu znašli tudi v obliki novih davkov v državnem proračunu. Velik problem je načrtovanje, umeščanje v prostor, kar boste tukaj predstavila tudi oba moja kolega. Kolega na moji levi bo gotovo izpostavil vprašanje financiranja, dragih virov financiranja za sektor graditeljstva, gradbeništva in inženiringov. In tisto, kar je potrebno računati pri gibanjih za naslednje leto, da bo koncentracija slabih terjatev bank, ki močno zaostruje pogoje zadolževanja, da bo zagotovo močno vplivala na to, kako se bo gibal ta sektor trga investicij in seveda tudi izvozni sektor. V anketi, ki smo jo izvedli med našimi člani, je izpostavljeno poleg generalno slabše slike v pogojih zadolževanja, višini zastavljenih sredstev oziroma hipotek, posebej izpostavljeno še vprašanje odnosa bančnih uradnikov do komitentov. In tukaj le lahko preberete, imate na slajdih dve mnenji, če tudi so naročniki javnega naročila ministrstva, na banki brez osebnih menic ne dosežeš nič, sam pa nisem prepričan, če bom dobil plačano. To je velik problem vseh, ki so na tem trgu investicij nerešeno že od izpred 5-10 let nazaj. In še nekaj. V času, ko se banke prestrukturirajo, ko se oblikuje slaba banka, bankiri delujejo prestrašeno, govorimo o uradnikih, postopki odločanja so predolgi,
da nihče ne bi za nič odgovarjal. Berem tisto, kar smo dobili v anketi. In velik riziko za napovedi vnaprej, umik podjetij v tujino. Tista, ki so konkurenčne, ki so bližje meje, ki imajo bližne in daljne kupce, imajo rešitev, da se približajo svojim kupcem in drugačnim pogojem financiranja, ki jih podjetjem v tujini nudijo tuje banke. Zaposlenost, riziki, zadržanost, zaposlovanje v boljših sektorjih, padanje v delovno intenzivnih panogah, ocena 120 tisoč brezposelnih še vedno ostaja. Kako bo na ta segment vplivala nova insolvenčna zakonodaja, ki omogoča enostavnejše postopke prestrukturiranja prisilnih poravnav? Zavedati se moramo, da imamo preko 10 tisoč slabih gospodarskih družb, ki bi po veljavnem insolvenčnem zakonu že morala biti v stečajnih postopkih. Tukaj le imate predstavitev 10 področij, za katere smo povprašali anketirance, ki vidijo, da bi morala država dati največje poudarke. Cenejši kakovostni javni sektor, lažji dostop do financiranja, pričakovani odgovori, seveda tudi nižji davki, prispevki, dajatve, skratka, ne zahajam v razlago tega, kar imate na sliki. Opozorila bi pa še na naslednje, da v kontekstu teh 10 izpostavljenih področij, ob davkih, davščinah, prispevkih, za katere delodajalci vse skozi izpostavljamo potrebo po razbremenitvah, nam nov davek na nepremičnine, ki ga gospodarska zbornica načeloma podpira, lahko prinese enormne nove obremenitve, katerim nasprotujemo. In zato gospodarska zbornica za poslovne in industrijske nepremičnine zahteva nižjo, 0,6-odstotno stopno obdavčitve, blokado občin, da bi za 50% ali celo več lahko poviševale stopne davka, ki je v njihovem deležu, pravno predvidljivost nepremičnin, obdavčitve tistih, ki so vredne nad 500 tisoč, ker je še veliko nejasnega, prevrednotenje sektorjev, ker so špice v sektorju energetike, turizma, gradbeništva še enormne in pa seveda podpiramo tudi davčno posojilo upokojencem, zato da prihaja do nekih sprejemljivih rešitev tam, kjer so lahko v bistvu veliki vzvodi za to, da ta davek v parlamentu sploh ne bi bil sprejet. In še za zaključek, argument, zakaj smo odločno zavrnili še v bistvu naslov, ali lahko skrčimo BDP v naslednjem letu zgolj za 1%, najava, da se odpira ponovna diskusija o redefiniciji minimalne plače, pomeni nespremljiv poseg v stroške dela v času, ko trendi na trgu, na domačem in tujih trgih tega nikakor ne opravičujejo. Grobe ocene kažejo na učinek več kot več 10%, večkratnik 10% povečanja stroškov dela v različnih sektorjih, bolj v delovno intenzivnih panogah, tudi v javnem sektorju. In če država namerava odpirati to temo, naj najprej preveri učinke, ki bodo gotovo negativno vplivali tako na BDP kot na zaposlovanje. Lepo pozdravljeni. Inženiringi upravljamo storitve izdelave investicijske in projektne dokumentacije, sodelujemo pri izgradnji objektov, zato so trendi v naši dejavnosti tudi karakteristični in povezani z splošnimi trendi v gospodarstvu. Mi se srečujemo, lahko bi rekel, da gre za kompleksen problem, ker v Sloveniji nikakor ne moremo začeti z prepotrebnimi investicijami. To se pravi, mi tega investicijskega ciklusa nikakor ne moremo živeti. Najbolj prizadeta sta trenutno panogi gradbeništva in za njimi inženiringi, kasneje seveda pa bodo posledice v celotnem gospodarstvu. Menimo, da brez novih investicij se ne moremo rešiti iz krize, samo varčevanje ni dovolj. Vendar po vseh naših analizah tudi v letu 2014 ne pričakujemo rasti v investicijah. Kaj so pravzaprav ključni vzroki, da pri nas ta investicijski cikl ne more zaživeti? Sigurno slabo pripravljena investicijska in projektna dokumentacija, dolgotrajni postopki vključevanja v prostor,
stalno spreminjanje zakonodaje. Ne povem, da bomo mi v naslednjem letu spremenili 4 prostorske zakone in zakon o graditvi objektov, vendar dosedanje spremembe zakonodaje niso dale učinkov. Mi se seveda odmikamo od ustvarjalnega varstva okolja in gremo v smeri konzervativnega varstva okolja, to je predvsem vpliv širitve Nature 2000 na nekatere infrastrukturne objekte. Potem so seveda tudi dolgotrajni postopki izbire izvajalcev, revizije, pritožbe. Pri projektih s tujim sofinanciranjem delež ni zagotovljen. To je problem pri teh kohezijskih projektih, kjer cela vrsta projektov, kjer so bili izvajalci že izbrani, stoji in jih ne moremo nadaljevati in so seveda tudi ogrožena evropska sredstva. Do tujih vlaganj generalno smo neprijazni in seveda tudi nimamo izdelanega akcijskega programa za tuje vlaganje. Kako dejansko pristopiti, kje je smiselno tuje vlaganja, kako zagotoviti optimalni domači delež in kako pridobiti tuje investitorje. Kako naprej, kar se tiče inženiringov, že za letošnjem letu negativne napovedi, tudi v letu 2014 napovedujemo negativno gospodarstvo rast, tudi negativne trende v naši dejavnosti. Številna inženiring podjetja bodo zaradi pomankanja dela v letu 2014 prenehala poslovati. Te izjemno pomembni projekti iz kohezije, gre za vrsto infrastrukturnih projektov, vodovodno omrežje, kanalizacijsko omrežje, čistilne naprave. Izvajalci so izbrani, pogodbe niso sklenjene, ne ve se, ali bomo s temi projekti lahko sploh nadaljevali. Druge evropske države v letu 2014 že napovedujejo dvig investicij in tudi naročil za inženiringe. Kje mi vidimo rešitve? Mi moramo spremeniti odnos do investicij, mi moramo odpraviti vse birokratske ovire, in pa seveda predvsem moramo začeti sprejemati odločitve in za njimi stati. Zdaj pa še ena slika iz FK barometra. FK je Evropsko združenje za svetovalni inženiring, ki na dvakrat na leto dela analizo. Letošnja prva polovica leta kaže negativni trend v Sloveniji. Imeli so pa negativni trend tudi Španija, Portugalska, tudi Češka in Belgija na področju inženiringa. Vendar napovedi kažejo, v naslednjem letu vse te države že beležijo, načrtujejo stabilno oziroma blago gospodarsko rast 2%. Slovenija bo edina ostala z negativno rastjo, pri čemer seveda moram povedati, da Grčija pa Cipr sploh v tej anketi, v tej analizi niso sodelovali. Imamo situacijo, da gradbeništvo odpada seveda že od leta 2008, tudi letos. Mi smo zdaj letos na cirka 12,4% upada, vendar pa kaže se tudi to, da gre na stavbah upad hitreje, medtem ko gradbeno-inženirski objekti nekako uspevajo zadrževati ta upad, je pri njih manjši, letos je zelo skromen, nekaj rank 1%, se bomo potem delali, ampak gre za to, da očitno nekaj proticikličnega delovanja, kot bi lahko temu rekli, države uspeva, je pa tudi res tako, da smo že tako nizko, da to že temu težko rečemo proticiklično delovanje. Torej, na stavbah bomo letos padli, če gledamo za prvih 6 mesecev ekstrapolacijo za celo leto, cirka 30%, celoten upad je zdaj za prvih 6 mesecev na 12,4, gradbeni inženirski so na minus 1,4. Situacija se na gradbenih inženirskih nekoliko izboljšuje, tako da bi mogoče do konca leta prišlo celo v plus. Gre pa za rast gradbenih inženirskih objektov na račun izgradnje železniške in komunalne infrastrukture, ki pa bo imel kratkotrajne učinke vezanje na uporabo evropskih sredstev in se bo končal leta 2015. Če pogledamo, kaj se nam bo dogajalo leta 2014, dogaja se tudi že danes. Torej na stavbah računamo nadaljevanje upada, pravzaprav ni nobenega razloga, da bi se tukaj kaj izboljševalo. Vendar pa na teh gradbeno-inženirskih objektih, ki dajo nek optimizem, je zaznati ogromna tveganja. Namreč gre za to, da gre za projekte, ki jih je bilo treba hitro pripraviti, oziroma kjer je prišlo do odločitev v zadnjem trenutku, kjer je dokumentacija nepopolna.
kjer so pogodbe, kot jih v Sloveniji poznamo, takšne, da nobeno tveganje ne pada na javnega naročnika, razen seveda, če gradbeno podjetje propade. Medtem pa, dokler so podjetja živijo, pa nosijo vsa tveganja. To, kot je gospod Korošec prej omenil, da se objekti ustavljajo, da se ne gradijo skladno s plani, že pomeni seveda, da pri izvajalcih nastajajo stroški, ker imajo za to rezervirane kapacitete, vendar te stroški običajno v gradbenih slovenskih gradbenih pogodbah niso vrednoteni. Tako da za izvajalce to pomenijo veliko negotovost, istočasno so pa tukaj seveda problemi bančnih garancij. Zdaj so že te problemi se zavrteli v to obliko, oziroma nazaj so prišli kot feedback preko javnih naročnikov, namreč ni več gradbenih ponudnikov. Njihove zahteve za bančnim garancijami so namreč tako visoke, da zelo težko dobijo slovenska gradbena podjetja, ki bi pri tem sodelovali. Je pa treba reči, da so te zahteve po bančnih garancijah nenormalne, če se primerjamo s svetom, ker so v gradbeništvu bančne garancije leto, dve, običajno, ne pa več, pri nas se to potegne na 20 let, imamo tudi ekstreme na 25 let, žal je tisto podjetje, ki jo je dalo, že propadlo. Kar se tiče težav tudi s samimi plačili, je treba omeniti, da evropska sredstva oziroma lokalne skupnosti, pa tudi državni investitorji, niso ne vem kako zanesljivi plačniki, in seveda to gradbenim podjetjem, ki so finančno izjemno šibka, povzroča dodatne težave. Tako da lahko v tem ciklu, ki sicer izgleda ugoden, še marsikatero podjetje tudi propade, zaradi tega, ker pravzaprav ne bo moglo normalno poslovati v našem okolju. Dogaja se pa tudi to, seveda na naš trg zdaj prihajajo tuja podjetja, mi imamo situacijo, ko naša podjetja vabijo tuja podjetja, da sodelujejo na gradbenih projektih, ker sama niso več v stanju zagotavljati vseh potrebnih, predvsem bančnih rekvizitov. In to je seveda neka oblika, ki je pa že ni več problem gradbeništva, je problem celotne gospodarske politike Slovenije, namreč multiplikativni učinki se na ta način za slovensko gospodarstvo zmanjšujejo, ker seveda ta podjetja imajo svoje naveze na različne dobavitelje, s kjerkoli, tudi podizvajalce in seveda to je pač njihova potem avtonomna pravica, da spelajo tako, kot sami pač najbolje znajo. Kar se tiče pa mogoče samo še problema bančnih garancij, mi imamo naše javne naročnike z nenormalnimi zahtevami, mi smo na to državo opozorili, lani se je sicer odzvala Ministrstvo za finance z pozivom vsem javnim naročnikom, da upoštevajo mednarodne standarde, vendar ni upoštevanje tega poziva ni obvezno in mnogi javni naročniki še naprej zahtevajo nenormalne pogoje. Imamo tukaj primer, moram še to podariti, na teh javnih naročilih nastopajo predvsem srednja in večja podjetja. Za male podjetja tam enostavno ni prostora, ker je seveda problem spet ta bančni. Če pogledamo en normalen primer, kako podjetje velikosti povprečja naših prvih desetih z letnim prometom cirka 50 milijonov evrov, za poslovanje z našim, za poslovanje v nekem normalnem okolju, koliko bančnega potencijala, garancijskega potencijala potrebuje, vidimo, da naše povprečno podjetje, se pravi, iz prve deseterice, bi v takem okolju povsem normalno preživelo. V tej koloni vidite pravzaprav, kako je obremenjeno z potencijalni bančni garanciji po petih letih poslovanja, ker bančne garancije se nalagajo, seveda, če vi dajete za pravo garancijski dobi za dlje časa. In tukaj smo pravzaprav delali z relativno, zmernim modelom do pet let bančnih garancij, kar je že veliko v gradbeništvu. In smo ugotovili, oziroma ne, tukaj smo delali z normalnim modelom, to je mednarodni, z enoletni, oziroma z dvemi letni bančnimi garancijami. Najpogoste so pa enoletne in smo ugotovili, da celotni potencijal, ki ga podjetje potrebuje 12,25 milijona evrov, da lahko posluje. To je pravzaprav njegov garancijski potencijal, njegovo premoženje, vse tisto, kar ima. In naša podjetja, prve deseterica, razpolaga v poprečju za 14,7 milijona, to se pravi 2,45 milijona evrov plusa, bi povsem normalno lahko poslovala. Če gremo po slovenski poslovno okolje oziroma trg javnih naročil, so pa te standardi v Sloveniji precej drugačni. Slovensko podjetje rabi za vse tipe bančnih garancij in pa še za zadržana sredstva, ker pri nas se pojavlja celo to, da javni naročnik poleg bančne garancije, ki ima funkcijo varovanja, še zadrži sredstva, kar je, če vzameš eno, v svetu običajno ne vzamejo še drugega. To se pravi, ti ne plačajo plus garancijo daš,
dodatno in ti še na ta način jemljajo sredstva, kar znese cirka recimo v 10%, kar so običajno zadržana sredstva v Sloveniji, dodatnih 5 milijonov, vse skupaj to nanese 37,5 milijona garancijskega potencijala. Kar pomeni ob 14,7, kot ga ta podjetja imajo, minus 22,8 milijona, kar pomeni, da pravzaprav tudi ob dobrih poslovnih rezultatih, ob dobičkih in tako naprej, morajo nehati s poslovanjem. Morajo se, ne vem, prosmeriti na neko drugo panogo, ne v gradbeništvo, da potem preživijo. To je neka nelogičnost, ki jo ugotavljamo. Torej, ministr za finance nam je obljubilo, da bo na temu spet nekaj storilo, se pravi, da bo bolj zavezalo javne naročnike, mi zahtevamo, da se tudi zakon o javnem naročenju ustrezno spremeni, da se pač ta model garancij, ki ga cel svet spoštuje, tudi pri nas uveljavi, če ne drugače, tudi zakonskim okvirom, kar sicer ni običajno, ker ga v svetu pač normalno vsi spoštujejo. Pri nas smo prišli v tak položaj, da javni naročniki to izkoriščajo, je do neke mere razumeli njihov strah, ker so podjetja pač šipka, ker so razmere na trgu neurejene, vendar so oni eni najpomembnejših generatorjev takih razmer. Namreč trg javnih naročil za ta večja podjetja predstavlja cirka 60% vsega trga. Ne. Torej, vse se je tam pri njih odvilo in seveda zdaj na koncu je pa posledica ta, da javni naročniki po neki uradniški varnosti poskušajo to svojo pozicijo zagarantirati za večjimi bančnimi garancijami, kar seveda na koncu pomeni, da se te projekti vedno težje speljajo, vedno več podjetij propade in ko podjetje propade, pride dejansko tudi do unovčevanja teh garancij. Te pa plačamo preko seveda državnih bank, slovenski davkoplačevalci, kar pomeni, da se pravzaprav celotno breme te igre prenaša. Najprej je to izgledalo, da so bili podizvajalci tisti, ki so bili najbolj targirali, potem izvajalci, zdaj naročniki, na koncu bomo davkoplačevalci, ki bomo vse to plačali. Tako da smo se zapletli v krog, ki bo imel kar trajne posledice za poslovanje v našem gradbeništvu. To je, kar se tiče garancije, torej ostalo pa, kot smo že omenili, se pravi, gradbeništvo v naslednjem letu pričakujemo še na nadaljnji upad, medtem ko ta val, se pravi, naročanje komunalnih pa železniških objektov do leta 2015 bo kratkega daha, In po letu 2015, oziroma že v sredini leta 2015, si ne znamo predstavljati, kakšen bodo ponovno razmere na trgu gradbeništva.